Evo, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, gospod župan, Toni Dragar, predstavniki krajevne skupnosti, sorodniki, vse vas v imenu kulturnega doma Franca Bernika lepo pozdravljam na otvoritvi nocojšnje razstave o Janezu Vrečarju. Razstave, ki so v sklop prireditev oziroma dogodkov, ki jih poimenujemo domžalski umetniki v menačnikovi domači in v okviru katere smo že tokrat se srečujemo že četrtič, s katero želimo predstavljati pomembne domžalčane, ki so na nek način bili povezani tudi z umetnostjo. Tako smo doslej že predstavili, morda zato, da si malo skupaj obudimo spomin, slikarja Milana Merharja, podobarja oziroma podobarsko družino Hrovat in pa fotografa Vilija Majheniča. Tokrat je na vrsti gospodarstvenik in prav tako podobar Janez Vrečar, sicer pa tudi eden od županov iz naše slavne preteklosti, če tako rečemo. Tako da se mi zdi, da s tem vsako leto počastimo s temi razstavami, domžalski umetniki, počastimo občinski praznik in se na nek način spominjamo tistih, ki so soustvarjali, so kreirali našo domžalsko zgodovino, pa so morda včasih že nekoliko pozabljeni ali pa včasih tonejo v spomin, z katerega jih pa mi ponovno s takšnimi podobnimi razstavami obujamo. Jaz bi želela ob tej priložnosti se zahvaliti tistim, ki so najbolj zaslužni za ta naš današnji dogodek. V prvi vrsti je to naša sodelavka Katarina Rus-Krušelj, ki je pripravila vse štiri razstave domžalski umetnik in tudi tokrat, kar nekaj mesecev brskala, iskala gradivo, pripravila to zloženko in se je tudi današnjo razstavo. Razstavo je postavil pa našo zloženko oblikoval gospod Roman Kos, lektorirala je Vera Vojska, tako da se njim vsem zahvaljujem. Prav tako se zahvaljujem tudi krajevni skupnosti Simona Jenka in Slavka Šlandra, ki so prijazno tudi tokrat pristopili k sodelovanju in sofinancirali tole zloženko. In seveda zahvaljujem se tudi vsem tistim, ki boste danes še pomagali osvetliti življenje, delo, lik Janeza Vrečarja, da ga bomo bolje spoznali. Zdaj prosim pa k nagovoru gospoda župana Tonija Dragarja, kajti občina Domžale veste, da je včeraj praznovala in v sklopu teh prireditev je počastitev tudi ta naša morda nekoliko skromnejša v videzu, predvsem pa vsebini zelo bogata razstava. Toni, izvoli. Spoštovani, spoštovane, najprej seveda lep pozdrav. Na začetku iskrene čestitke vsem domžalčanom, domžalčankam, domžalcem in domžal, Matjaž popravil, v glavnem vsem nam, ki živimo v tej naši občini. Včeraj smo praznovali 65. rojstni dan nove mestne občine, z zanimivimi zgodbami. Praktično pa praznujemo že celo leto, ali pa da rečem, praznujemo cel mesec, cel april, zelo intenzivno in na povabilo moje poimenovane panožne kolegice, ker tudi gospod Vrečar je bil panožni kolega, o kakšno besedo več potem povedal, kaj si mislim o županih pred vojno, ampak gospod Vrečar, verjetno ste vsi pogledali, ni bil samo politik, bil je vse živo, bi rekel ta mladi. Torej, bil je kulturnik, bil je podjetnik. Delal je mnoge stvari,
Podobar se mi zdi taka zanimiva slovenska beseda. Jaz to razumem, da je risal podobe, a ne podobo, ampak podobe. Zdaj, če je bil podobar in umetnik in vse ostalo, prav sem, da je bil tudi podjeten, da je prišel iz Moravč v Domžale. Zdaj nikjer ne piše, da je prišel zaradi ljubezni, ker ponovadi so prišli zaradi ljubezni, ampak recimo, da je videl tržno priložnost tule v Domžalah, tam na Kolodvorski ulici, še danes je ta vhod, kot je verjetno tudi kje še v večji verziji ali pa tule noter. Skratka, zakaj sem rekel okrog župana, torej on je bil župan tam v letih pred drugo svetovno vojno, je končal svoj mandat leta 1941, bil je, koliko sem tudi prebral, dober govorec in je tudi vedel, kaj bo povedal in je bil tudi predsednik raznih strank, tako takrat kmečke, ki se je takrat že imenovala SLS pa še kaj, ne? Torej jugoslovanske ekspoziture tule v Domžalah. Res pa je, da smo li takrat vsi skupaj ena sama občina in da smo li tudi skupaj močnejši. Vem pa in sem prepričan, da on takrat ni vedel, kako je biti župan v Domžalah v teh časih. Zdaj tukaj sta dva, ki zadnjih 20-25 let to počneva in ravno ta teden sem imel res zelo lepe izkušnje. Ne vem, če je bil gospod Rečar, imel to možnost, torej prejšen teden je bil v Domžalah predsednik države, včeraj je bil v Domžalah predsednik vlade, v torek sem bil z ministrico za obrambo, včeraj je bila z predsednikom vlade tudi ministrica za šolstvo na otvoritvi telovadnice in ne vem, če najbrž ni res tisto, da smo postali prostor zadovoljnih ljudi, prostor prijaznih ljudi, kulturnikov, športnikov, pa ne nazadnje, mogoče jo moram najprej reči, tudi kulturnih politikov. Zdaj, moj nagovor ne bo predolg, kasneje bom še formalno odprl to razstavo, ampak vseeno, res sem počaščen, da v današnjem prazniku četrtič predstavljamo našega umetnika, našega občana in da bo, verjamem, tako tudi še naprej, tako da častitke tudi vsem pripravljalcem. Jaz verjamem, da boste kolega Ravnikar in kolega Brojen še povedala marsikaj, ampak gospa Rus Krušal je pa prav gotovo vse izvedla in jim je tudi kaj povedala. Skratka, spoštovani, še enkrat vesel sem, častitke tako ob otvoritvi te razstave, vam pripravljalcem, direktorici in vsem, ki se zanimate tudi za to prijaznost, da rečem tule v našem kraju, seveda ne smem pozabiti, da so med nami tudi nagrajenci letošnje občinske proslave oziroma nagrajenci, seveda množina, torej družina Kozjek, ki so prejeli priznanje občine in pa seveda naš dolgoletni prijatelj Pavle Pevec, ki pravi, da je zdaj zlati Pavelček, pa ne nekaj se je spet skrov. Skratka, častitke tudi vsem nagrajencem, kar tako naprej, častitke pa seveda vsem občanom in občankam še enkrat. In toliko mogoče z te strani, če mogoče še kakšna zadeva okrog župana, bom pa povem, da je trenutni župan zelo zmatran, verjamem pa, da je bil naš kolega Janez Vrečar precej idej, podjetnik, umetnik, ne vem kaj še vse. In verjamem, da bo skor gotov čez 50 let, 70 let tule pripravljena razstava, najprej o Cveti, potem pa še o Toniju. Srečno. Lep pozdrav še z moje strani. In sicer najprej naj povem, da sam projekt umetniki, v domžalski umetniki v Enačekovi domači, kot ste slišali, že kar dolgo časa traja in običajno je tako, da pripravimo razstavo in tudi knjižico in to knjižico nas že vsa leta finančno podpirajo tudi krajevne skupnosti in tukaj k mikrofonu vabim tudi, da bo malo več o tem projektu in na splošno delovanju krajevnih skupnosti. Povabim tudi gospoda Marijana Ravnikarja kot predsednika KS Slavka Šlandra Domžale. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, v občinskem pravniku vas pozdravljam
tako imena prijevne skupnosti Zlavka Šandra, Simon Jenka, Vensta Terka, kot seveda tudi v svojem imenu. Prav je, da se v tem trenutku spomnimo umetnikov, ki so pomembno soustvarjali zgodovino Ljubljane in pomembno prispevali k prepoznavnosti našega kraja. Žal se do njihovega delovanja, prav tako kot do delovanja ustvarjalcev našega časa, se prepogosto obnašamo neodgovorno, včasih celo mačehovsko. Pa živimo v času, ko so vrednote utilitarne ekonomičnosti postale vodilo našega ravnanja, odnosa do dela, do narave, do zdravja, izobraževanja, ustvarjalnosti in do svojih ljudi. Kar ne prinaša neposrednega dobička, se po tej logiki ne splača. Kljub temu pa na srečo obstajajo projekti, ki se ne ozirajo na ta samodestruktiven duh časa. Takšen projekt je nedvomno ljubljanski umetnik, preko katerega je bilo v Menačnikovi domačiji predstavljeno že kar nekaj pomembnih ljubljanskih ustvarjalcev, brez katerih naš kraj ne bi bil takšen, kot ga poznamo danes. V krajevni skupnosti mesta Zlavko Šandr, Simon Jenko, Vensel Perko, vsak takšen dogodek, pa naj se gre za dogodek v Menačnikovi domačiji ali katerikoli drug dogodek v kraju podpiramo, se na takšen način povezujemo kulturo zdravstva v našem okolju, z našim krajem in pa njegovimi krajani. Ob tem pa je nujno, da s ponosom ne zremo le v preteklost in njene zgodovinske ustvarjalce, pač pa da ne pozabimo na umetnost ter širšo kulturo, ki živi in nastaja okoli nas v našem času in ki so svojim ustvarjanjem krepi razvoj in prepoznavnost tako nas samih, kot tudi naših Ljubljančanov. Hvala. Nadaljujemo in sicer s glasbeno točko, tako da vabim k nastopu brata Damjana in Martina Kozjeka, Dominik na klavinovi in Martin kot mladi baritonist. Prosim. Stoj i stoj mi polje, polje široko, na polju pom izrasla, drivce zeleno, na drivcu среди мой красоты.
Janez Reča kot umetnik, podobar in tudi uspešen gospodarstvenik, pa je predstavljen torej na tej razstavljeni v knjižici. In sedaj vabim k mikrofonu še gospoda Matjaža Brojena, da tudi on predstavi skozi svoje oči tega pomembnega Domžalca. In Matjaž Brojen je radijski voditelj in tudi publicist in tudi zapisal je marsikatero domžalsko zgodbo, tako da se mi zdi, da je kot današnji gost, pripovedovalec pravšen, da tudi Janeza Vričara predstavi na svoj način. Prosim. Spoštovani in dragi prijatelji, so ljudje v naši preteklosti, za katere upravičeno rečemo, da so temelji kraja. Bilo jih je med našimi predniki mnogo, ki so svojim delom, osebnostnimi lastnostmi in raznoterimi dosežki v korist ljudi zaznamovali svoj čas in sebe v njem. V nedolgem obstoju občine Domžale, ki se prav res ne more meriti s historično razkošnostjo Kamnika in Mengša tudi ne, se je v samo svojo galerijo župano Domžal postavilo v ogled in trajni občanov spomin 31 domžalcev, med njimi ene domžalke, ki so po volji ljudi pridobili in je pridobila status župana. Vsakršni ljudje so bili to, raznoteri in različni po vsem, kar jih je določalo. Bili so med njimi krasni, za ljudi razdajajoči se ljudje, pa tudi taki, ki mi je bila glavna skrb, lastna, politična in vsakršna korist, četudi so sicer v govorih reklamirali to, da je njihova glavna značilnost in osebnostna poteza služenje ljudem in kraju. Tako je to vsak dan tudi med običajnimi ljudmi, zakaj bi bilo tudi med župani drugače. Ampak zgodovina in čas, ta nepodkupljivi presojevalec ljudi in ocenjevalec dejanj je še vedno doslej, pa če tudi pozno in je včasih moralo miniti stoletje, stvari vedno postavili na svoje mesto. Na svoje mesto so se v tej človeški freski postavili tudi ljudje z župansko funkcijo v Domžalah. Med 31 domžalskimi dosedanjimi župani je volja ljudstva, torej volivcev, na 10. mesto po vrsti pripeljala Janeza Vrečarja, mizarskega in rezbarskega mojstra Skolodvorske v Domžalah. O njegovem delu na sredadnje pripoveduje tudi razstava, ki jo je skrbno in z veliko predanostjo pripravila Katarina Rus-Krušelj. Meni pa dovolite nekaj osebnih spominov in tudi oživljenje nekaterih pripovedi o mojem sosedu, kar je Janez Vrečar bil. Otrok sem še bil, ko sem lahko mnogokrat videl na poti od Kolodvora, rekli smo mu takrat štacion, prihajati drobcenega človeka v črnem plaščku z nenavadnim pokrivalom, čudnim cilindrom, tedaj v začetku 50-ih let ga nihče v javnosti ni več nosil. Pa še ta cilindr je imel na vrhu za cilindr neobičajno okroglino. Potem za vse nas čudnim klobukom je bil asketski videz z belo naprej zafrknjeno bradico, ki je poudarjala ponotranjenost zamišljenega prišleka, ki se je tedaj že opiral na palico. Na poti k Vrečarju je bil, kjer mu je naročal različna rezbarska dela. Jože Plečnik je bil to, z naročili za Janeza Vrečarja. Ta dela je mojster Janez Vrečar rezbaril oziroma rezljal kar na kuhinski mizi, potem, ko je z nekaj zamahi pobrisal drobtine z mize in začel izdelovati svoje rezbarske pri Plečniku zelo očislane in cenjene izdelke. Še danes živeči tedani vajenci, bili so tedaj skoraj še otroci, a vajenci vendarle, Stane Erman, Max Kovač in Marjan Smolnikar, se denimo spomnijo, da je Vrečar izdelal med mnogimi izdelki ogromen okrogu lesen okvir za Plečnikovo cerkev v Bogojini. Ko je bil okvir izdelan, so ga morali razrezati na več delov, da so ga lahko spravili iz hiše na Kolodvorski,
in ga prepeljali v Bogojino. Vsak od omenjenih, spoštovanih, domžalskih, danes upokojenih medaljev, na tiste čase nosi množico spominov na plečnika, ki je spoštoval celo Grče v lesu, češ, da so to umetnine Božjega stvarstva, pa tudi množico spominov na samega Vrečarja, ki je bil dober in dobrodušen človek. Vrečar je postal župan Domžal 23. augusta 1936 in ostal na tem položaju vse do prihoda Nemcev 6. aprila 1941. Vedno je govoril, da ni župan občine kot take, ampak najpoprej ljudi. Ohranil se je spomin, kot je tale. Ko je zvedel, da sta se v kateri od družin z veliko otroki zakonca hudo sprla in je grozilo, da se razideta ali celo, da je eden od zakoncev pusti družine otroke, se je podal v tako hišo in tam zastavil svoje spravno dejanje. Zakonca v razhajanju je skušal ozavestiti, kaj bi njun razkol pomenil za otroke in da naj ne mislite najprej nase, ampak na nje. Danes imamo množico socialnih delov, pa centre za socialno delo, medijacijske in druge postopke, takrat pa je Janez Vrečar prepoznal to, kaj in v čem je tudi njegovo delo župana. Pravijo, da je s svojimi lepimi dejanji rešil kar nekaj zakonov razpada. Znal se je šaliti, za njim je ostal tudi zapis o prijateljevanju dveh političnih tekmicev na občinskih volitvah v jeseni leta 1933, ko je Janez Vrečar izgubil. Tedaj sta si nasproti stala prvi domžalski zdravnik, dr. Matija Hočevar in prav Janez Vrečar. Takratni domžalski orožnik, reklo se je žandar, sicer pa kronist, nenavadnež, neuk človek, a izobražen in spreten, je v eni svojih knjig, Žandar med knjigami in cvetjem, zapisal tole. Nekega leta sta kandidirala pri domžalskih občinskih volitvah on, torej dr. Hočevar, na liberalni, Ivan Vrečar pa na klerikalni listi. Popoldne, ko je napetost dosegala višek in sta imela oba približno enako število glasov, stopi k svojemu nasprotniku ter mu reče: Janez, stavi z menoj, da bom zmagal in ti pogorel. Stavim 5 Štefanov vina, da bo zmaga moja. Tudi Janez Vrečar je bil takoj pripravljen staviti enako za svojo stran. Jaz, spravi ta žandar, ki sem red delal na volišču, sem doktorju ogovarjal, češ da je pijača na dan volitev prepovedana, a me je nahrulil, da velja ta prepoved le za volivce, ne pa tudi za kandidate. Zmahal je res on Hočevar za nekaj malega glasov. Potem pa je bil župan od leta 1933 do 1936. Nato sta z Janezom in drugimi višjimi glavami obeh strank v posebni sobi kljub prepovedi celo noč pila v največjem prijateljstvu. Aj, to so bili stari, lepi, patriarhalni časi, ko politiki še niso bili sovražniki, ampak zgolj politični tekmeci, ki še lahko ohranijo prijateljstvo. Na naslednjih volitvah je Janez Vrečar zmagal. Kot njegova prisotnost kot župana je v Domžalah še vedno živa. Če tudi je imel županovati samo en mandat, tisti nesrečni neposredno pred drugo svetovno vojno, a ga je zaznamoval svoj edini mandat krepko. Kot človek, kot umetnik, kot vizar, rezbar, podobar, predvsem pa kot globoko človeški župan, ki danes, ko je minilo 130 let od njegovega rojstva na Moravškem, doživlja 100 razstavo potrditev, da je bilo vredno, kar je v življenju počel. Vse priznanje za izjemno delo izrekam gospe Katarin Rus Krušelj, vam pa hvala za prijazen posluh mojim besedam o enem od velikih domžalcev, ki smo jih imeli. Hvala. Ja, jaz mislim, da je gospod Matjaž Brojan povedal vso bistvo. Jaz bi ga samo še dopolnila in sicer v tem smislu, kako je pravzaprav ta razstava nastajala, kako se je pisala knjižica, moram povedati, da je bil to res svojevrsten izziv.
reč zapisanega je zelo malo. In ob pomoči, podpori vseh tistih, ki so nekako neposredno povezani s družino oziroma z Janezom Prečarjem, mi je uspelo predstaviti pač toliko, koliko ga je videti tukaj na izbranih panojih. Predvsem je bil velik manko njegovo otroštvo, njegova mladost, ki se je izučil podobarskega poklica. In pri tem sem imela, ko bi rekla, res veliko srečo, da sem se našla z potomci oziroma z nečakom, njegovim nečakom, torej gospodom Cirilom Rečarjem, ki je tudi s gradivom prispeval k tej razstavi. In naslednji, ki so tudi mnogo pripomogli k temu, da lahko pač danes vidimo na panoji, kar je videti, je pa, so pa gradivo iz osebnega arhiva Ivana Jesenika in Damjane Kobler, ki v bistvu so tudi, ki so v bistvu tudi nasledila njegovo hišo na Kolodvorski ulici. Namreč gospod Rečar in gospa Ana Rečar nista imela potomcev. Dejansko pa je res en tak lep pregled in tudi razstava v bistvu razdeljena, tako tudi knjižica v dva vsebinska sklopa, in sicer prvi je ta, ki Rečarja predstavlja kot obrtnika, kot ustvarjalca, kot ste slišali, je bil tudi povezan z znamenitim arhitektom Jožetom Plečnikom. In potem drugi del kot gospodarstvenik, kot politik, kot zelo aktivno upleten v javno življenje Domžal. Ne samo omenim še to, oziroma dodam, da kot župan je veliko prispeval k nastanku meščanske šole in drugi nekak tak dosežek pa je bil posodobljen regulacijski sistem ali pa pač razplošna podoba mesta oziroma takrat še trga Domžal, tako da je takrat so se urejevale ceste, ulice in ko sem brskala po arhivih v Ljubljani, v Nadškofijskem arhivu in tudi v Zgodovinskem arhivu, sem tudi brala različne tekste, zelo zanimivo je bilo, tako da tudi o njegovem županovanju, kako se je boril za vsako stvar, za katero je stremel, kako se je postavil zase in nasplošno je bil, kot sem ugotovila iz tega, sicer ga težko lahko ocenim, da je bil zelo aktiven in kaksi orientiran in zelo razgledan. Ne vem, če to, če ste morda zasledili, ampak pravijo, da je bil tudi odličen v tem, da je znal nam povedati, kakšen bo izid druge svetovne vojne. Ko je bila, ko si predstavljamo tisti čas v Domžalah, je bila situacija tako kot pač med vojno ali pa pred vojno, ko je bil še on aktiven kot župan, precej zahtevna. In je tudi v teh zapisnikih sej sem zasledila, da je skrbil za to, da so pripravili, zgradili zaklonišča pred letalskimi napadi, skratka, precej je bil aktiven. No, da ne bom predolga, naj se samo še zahvalim vsem, ki so prispevali v tej razstavi, kot so ta dva iz zasebnega arhiva, torej, ko sem gradiva prejela iz zasebnega arhiva Cirila Vrečarja, potem Ivana Jesenika in Damjane Kobler, prispeval je tudi Matjaž Brojan in tudi Roman Kus. In rada bi še podarila v drugem delu te razstave, v drugi sobi pa so razstavljeni slikani portreti, brisani portreti Rečarjevi. To je pa pač v bistvu kar ena velika neznanka, namreč teh portretirancov nam ni uspelo prepoznati. Tako da tamle del te razstave predstavlja tudi knjiga, zvezek in bi vas prosila, če mora biti, koga prepoznate, da prosim opišete v knjigo ali karkoli, kar še vaš spomin, karkoli mogoče, kar ste prebrali ali zasledili, nam bo v prihodno raziskovanje zelo dobrodošlo. No, dragi obiskovalci, da mislim bomo predolgi, zahvala seveda tudi pevcu in oziroma družini Kozje, ki so v bistvu glasbeno popestrili tale večer. In seveda, da ne pozabim, vabim vas tudi zgore na podstrešje k
pogostitvi, za katero je tudi prispevala Linska Klet Vidmar. Ampak seveda ne zaključujemo še tega večera. Vabim zdaj še našega gospoda župana, da še uradni konec naredi, da potem lahko se tudi pogovarjamo v kako bi rekla, neprotokolarnem smislu. Tako izvolite. No, jaz bi velik zamudil, če ne bi danes tukaj bil in poslušal vseh govorcev, predvsem pa kolega Matjaža. Sicer je imel panožni kolega Janez Rečar zelo dobre ideje. Prebral sem tudi zdaj na hitrco, kaj vse so takrat počeli. Seveda v veliko stvarih, sicer v današnjem času, vidimo tudi najin čas, da tako rečem, ampak tisto, da je pa na čas volitev s protikandidatom spil 5 litrov vina, 5 Štefanov, se mi zdi pa, da je pri nas ne mogoče, namreč jaz sem imel 7 protikandidatov, če bi z vsakim spil samo en Štefan, bi bil boljši kot Janez Vrečar. Tako da malce zahec, ampak Matjaž, hvala lepa, tudi v cerkvi v Bogojni sem bil, vsi so govorili o Plečniku, nihče ni omenil našega Vrečarja, tudi vse te, recimo na mimo, ko gremo k Florijanu, ne, na Kolodvorski, jaz ne vem, kdo od nas je prej vedel, kje je pravzaprav on živel, tudi notri je slika vhoda, še vedno je tam, tako da sem res vesel. In da ne bom pa zdaj jaz predolg, s tem, spoštovani gostje in gospe in gospodje, je razstava o našem rojaku, velikem rojaku, Janezu Rečarju, odprta. Thank you.